pozdravljeni na današnji novinarski konferenci, na kateri bomo predstavili projekt Popis divjih odlagališč 2011, ki je nekakšno smiselno, logično nadaljevanje lanske akcije Očistimo Slovenijo v enem dnevu. Moje ime je Polonca Štvitov. Tale novinarska konferenca predvidoma bo trajala okoli 40-50 minut. Sporočilo za javnost, gradivo za medije, da dobite takoj po konferenci v inboxe, zato bi vas prosila, če lahko mi napišete email naslov na listo prisotnosti, ki bo potovala okoli. Na koncu bo seveda čas za vaše vprašanja. Za začetek bi kar predstavila moje današnje sogovornike. To je vodja projekta Popis divjih odlagališč 2011 Janez Matos, ki je seveda tudi član društva Ekologi brez meja, in pa še naprej na levi profesor dr. Dušan Plut, redni profesor na oddelku za geografijo Filozofske fakultete v Ljubljani, sicer pa strokovnjak za geografijo, za varstvo geografskega okolja. Zdaj, zakaj gre pri tem projektu, da malo razložim? Akcija Očistimo Slovenijo v enem dnevu je bila nekaj izjemnega. 270 000 se nas je združilo za en cilj. Dokazali smo, da znamo prevzeti odgovornost za svoje dejanja, za svoj kraj in konec koncev tudi, da je v Sloveniji obstaja ena močna in zdrava civilna družba. Dejstvo pa je, da s tako tovrstno enkratno čistilno akcijo problem divjih odlagališč ne moremo trajno rešiti. Zato prav ta namen, odpadki se kopičijo, so se začeli kopičiti že 18. aprila in prav s tem namenom, se pravi z namenom trajnega reševanja problematike divjih odlagališč, smo si rekli, da moramo začeti delati na tem, da do nelegalnega odlaganja sploh ne bi prišlo. Zato mislimo, da je čas, da skupaj stopimo s našimi partnerskimi organizacijami, ki so danes tudi tukaj in bodo kasneje poimensko tudi poimenovala, bodo tudi na voljo za vprašanja. Se pravi, da skupaj stopimo in da skupaj posodobimo, ažuriramo, dogradimo ta register divjih odlagališč. Ta je začel nastajati že v pripravah na lansko akcijo. V njem je trenutno 13 000 lokacij divjih odlagališč, za katera ocenjujemo, da predstavljajo približno 30-40% vseh. To pomeni, da je velika večina tistih, ki so na slovenskem območju, še vedno ne vemo, kje so in pa kolikšno nevarnost za naše okolje predstavljajo. Zato je zdaj čas, da pač ta register dogradimo in da na pomoč priskočimo tudi prostovoljci. Register divjih odlagališč je namreč odlična in doslej edina enotna platforma na Slovenskem, ki bo tako državi kot občinam prihranila na desetine milijonov evrov, hkrati pa omogočila prav vsakemu izmed nas, da pripomore k tem, da končno zmagamo v boju proti nelegalnemu odlaganju. Tako, zdaj pa toliko za uvod. Jaz bi zdaj prepustila besedo Janezu Matosu, vodji projekta, ki bo natančneje razložil zmogljivosti registra, potek celotnega projekta in pa na kakšen način se lahko prostovoljci priključijo. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz sem pripravil kratko predstavitev, 7 minut. Ok, smo vsi prisotni, v redu. Lep pozdrav torej v mojem imenu. Pripravil sem kratko predstavitev registra divjih odlagališč, kaj je njegov namen in zakaj je dobro, da smo se združili in da delujemo v tej smeri. Se pravi, vsi vemo, da divja odlagališča predstavljajo grožnjo tako zdravi ljudi kot tudi naravi, onesnažujejo vire pitne vode, prst in zrak, velikokrat se odpadki na divjih odlagališčih sežigajo in to obremenjuje okolje. Poleg tega kvarijo videz pokrajine, kot ve vsak, ki se kdaj sprehaja po naših gozdovih. Imajo pa tudi čist
konkretne negativne ekonomske učinke, kot je zmanjševanje vrednosti nepremičnin, zmanjševanje možnosti za turizem in pa sanacija teh odlagališč stane občine in državo na milijone evrov vsako leto. Težava je, ker sama sanacija ne predstavlja dolgoročne rešitve. Že 20 let se borimo s tem problemom in problem ostaja. Izkušnje iz tujine kažejo, da je samo sistematičen pristop res deluje. In prav popis divjih odlagališč je podlaga za ta sistematični pristop. Zdaj, popis divjih odlagališč je za občine obvezen, kljub temu pa je revizija Računskega sodišča ugotovila, da večina občin tega ne izvaja. Razlog je zelo preprost, finance. Popisi divjih odlagališč so zelo dragi, občine tega ne zmorejo. In prav tukaj imamo prostovoljci enkratno priložnost, da občinam priskočimo na pomoč in problematiko začnemo učinkovito reševati. Digitalni register divjih odlagališč, ki je nastal lani, ima zaenkrat 13.000 lokacij in ocenjujemo, da vseh lokacij nekje 30 do 40.000, tako da letošnji popis ima dva glavna cilja. En del popisa je usmerjen k temu, da najdemo še vse preostale lokacije, ki jih zaenkrat še ni v registru divjih odlagališč. V ta namen smo naredili spletno prijavo divjih odlagališč na spletni strani očistimo.si. Ta je poenostavljena od lanskega leta in pripravlja se tudi aplikacija za mobilni telefon, s katero bo lahko vsak občan samo slikal odlagališče, poslal to sliko v register in na ta način prijavil odlagališče. To bo dostopno, mislim, da konec marca. Drugi del popisa pa je namenjen preverjanju in ažuriranju že vnešenih lokacij odlagališč, tako tistih, ki so bila vnešena lani, kot teh, ki bojo vnešene še letos strani občanov. V ta namen želimo vsaki občini dobiti vsaj enega ali več popisovalcev, ki jih bomo izobrazili. V ta namen smo tudi 12 delavnic pripravili po vsej Sloveniji, ki bodo v februarju. Radi bi te popisovalcev tudi opremili z GPS aparati. Zaenkrat nimamo sicer sredstev za to, ampak upamo, da bomo dobili kakšna evropska sredstva, da nam bodo pri tem pomagala. Ti prostovoljci bodo izobraženi in vsako leto bodo šli preveriti vsa prijavljena odlagališča v registru. Na ta način bodo preverili, kaj se na tem področju dogaja, ali je odlagališč vedno več, ali so očiščene, ali se vedno več odpadkov nalaga in na ta način tudi malo nadzorovali občine in državo, kaj delajo. Zdaj, tole je karta prostovoljcev usposobljenih oziroma teh, ki so se javili, da bojo prišli na delavnice. Tukaj projektor nima čist najboljših barv, ampak to, kar je temnejše tukaj v teh občinah, še nimamo popisovalcev. Zato tudi prosimo medije, da nam pomagajo, da prosijo, da se pač posredujejo to informacijo, da se tudi popisovalci lahko pridružijo na spletni strani očistimo.si. Zdaj, sam popis je ena stvar. Kaj s temi podatki naredimo, je pa v bistvu še nekaj več, še neka dodatna vrednost, katero lahko v bistvu še dodatno pripomoremo k reševanju problemov. V sodelovanju z Geografskim inštitutom na SAZU smo izdelali ocenjevalnik odlagališč, s katerim je mogoče oceniti za vsako odlagališče, kakšno grožnjo predstavlja okolju, glede na tip odpadkov, glede na lego, recimo če leži v vodovarstvenem območju, ima več točk in tako naprej. S tem lahko izdelamo za vsako občino in za celo državo posebej podlago za sanacijo divjih odlagališč. Se pravi, vsa odlagališča v eni občini razvrstimo po tistih z največ točkami navzdol in tako v bistvu občinam, ki imajo seveda omejena sredstva za sanacijo, predlagamo, katerih se lotiti najprej, katere so najbolj nevarne in katere je najbolj smiselno najprej očistiti. To bo občine dobile v obliki take tabele, s klikom na vsako posamezno vrstico v tabeli direktno pridejo do odlagališča, vseh podatkov, slike, lokacije, tako da to bo zelo poenostavilo vse postopke. Še eno stvar lahko naredimo. Lahko seštejemo vse te točke nevarnosti posameznih odlagališč v eni občini in potem spremljamo, kaj občina dela vsako leto. Ali je teh točk vedno več, ali jih je vedno manj. Na ta način imamo neko kontrolo nad občinami in v bistvu tudi lahko iščemo primere dobrih praks, še posebej, ker se da občine med sabo primerjati. Lahko ugotovimo, katere občine so primeri najboljših praks, te prakse najdemo in jih potem širimo na druge občine. Na ta način lahko tudi občinam mnogo privarčujemo. Še ena stvar, ki jo register omogoča, pa je podpora prostovoljskim akcijam, ki se izvajajo že desetletja po vsej Sloveniji.
Izdelali bomo posebno aplikacijo, s katero bo mogoče s preprostim klikom na odlagališče dobiti vse podatke, ki jih prostovoljec rabi, da bi to odlagališče očistil, od števila prostovoljcev, posebne opreme, ki jo rabi, pa do zemljevida, ki ga bo peljal do odlagališča. Zdaj še enkrat bi poudaril, vse informacije lahko prostovoljci, ki se želijo priključiti, dobijo na www.očistimo.si. Potrebujemo prijave divjih odlagališč, ki lahko že sedaj vsak občan prijavi, in pa potrebujemo popisovalce vsaki občini. Še v mnogih občinah ga ni, tako da tudi tukaj pozivamo prostovoljce, da nam pomagajo. Tako, to je moja predstavitev. Še enkrat bi se rad res zahvalil vsem partnerjem, ki nas podpirajo. Mislim, da nas podpirajo praktično vse največje organizacije, ki delujejo v naravi. In mislim, da še ena zelo pomembna stvar, ki bi jo tukaj poudaril, je to, da smo se dogovorili, da bomo naprej sodelovali tudi pri drugih akcijah, drugega podpirali, in to sodelovanje je nekaj, kar v Sloveniji zares potrebujemo. Hvala lepa, to je z moje strani vse.